Lep dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli po kar nekaj časa, po pol letih spet na naši televiziji v oddaji Hrana in sol. Tako verjetno Staneta vsi bolje poznate kot mene v tej zasedbi zagotovo. Torej, gospod Stane Sevčnikar, dober večer, Stane. Veseli me, da sva svet v tej zasedbi. Mene tudi, da sva se srečala po dolgem času v isti oddaji. Tako, v isti oddaji na istem mestu, konec koncev, in res je spet z isto stvarjo, sicer v novi preobleki Stane, ampak kljub temu tisto, kar je zelo pomembno, je to, da bova danes gledalkam in gledalcem, vsem, ki seveda zdrave soli še ne poznajo, zadevo tudi predstavila, vsem ostalim, ki pa jo poznate, pa seveda spet navdih in malce vas spomniti, da ne pozabiti kuhati samo s tistim, kar je zdravo, samo s tistim, kar je dobro, samo s tistim, kar je najboljše. No, ne samo najboljše. Ja, to, kar moje hipoteze iz knjige, ki so hipoteze, to niso zdravstvene trditve, se dobesedno skoraj čisto vse potrjujejo. Zdaj 13 let že je to. 13 let torej. Tako da ni kaj, če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. Zdaj tu gor, na knjigi v platnici te izdaje zdaj je taka, ker je tako razumljiv, malo moče hecno zgleda, ampak je zelo logično. Če je človek podsoljen, to je pa svetovno prebivalstvo že tako podsoljeno, tako jaz žargonno pravim, zaradi 10-kratne količine joda v jedilnih soleh, ki je že po celem svetu, še Kitajci imajo zdaj to. In problem, da ta sol sploh ni več sol v pomenu pravem, ampak je to zdravilo proti golšavosti in kretenizmu, že zdravniška diagnoza, ne diagnoza, je to, ne? Stane, ko bova prišla k vsemu temu še nazaj, ampak še predtem bova naše gledalke in gledalce pozvala, da se nam seveda lahko pridružite v živo preko telefonske številke, ki jo najbrž vsi dobro poznate, 090 50 50 50, se pravi, trikrat ponovite 50 in postavite vprašanje. Vsi tisti, ki boste poklicali, boste dobili tudi eno oblečeno lepotico, nova preobleka, še bolj snežna, še bolj bela. Komu, mislim, dopade, ampak to je res pred kratkem to in se zelo lepo zgleda, Stane. Pa tudi bolj se vidi, kaj piše, tukaj je ko je prozorno, da se malo manj vidi. 090 50 50, Edita, spet prehitevaš samo sebe, Evo, se upravičujem, 2x50, ne 3x50, za klic v živo v naš studio, postavite Stanetu vprašanje in vsi tisti, ki boste Stanetu postavili vprašanje, prejmete torej eno tako krasno lepotičko, res je zdrava sol, v njej torej količina, ki bo zadostila so družino koliko časa? Za en mesec, če za eno osebo komplet uporabljam zunanje in notranje, če ne pa za sam prehrani je pa 2 meseca. Če pa bo delal test, kar sem tudi, sicer to gore piše zgala test, zdaj ne vem, če stres test naslov, ker je tako popularno stres test, bankirje testirajo. Človek se na ta način testira enostavna metoda, koliko je zakisan, To čisto iz tega izhaja in to tudi na embalaži v kratkem piše, tako da res vidno je fajn. Če bi pa samo to delal, da bi si recimo kristalček na jezik, to je najbolj pametno. To smo že počeli, Ja. Kako zelo pomaga, tudi pri herpesu Stane, zdrava sol zelo pomaga, če ga malce zdrgnemo. In moram reči, da sem vas verjetno tudi s tem priklicala, Stane, ker nedolgo nazaj pač pade imunski sistem, nizke temperature, veliko dela, veliko stresa, kot ste rekli, in kar naenkrat se ti pojavi herpes, tisto, kar imamo vsi najmanj radi in vedno pride ob nepravem trenutku. Samo eni trdijo, zdravniki tudi, pa tako, da je vse posledica stresa. Ja, tako direktna posledica ni, ampak nekaj se zgodi, ko je človek v stresu, možgani delajo najhitrejši. Možgani so največji porabnik električne energije v telesu, kot je kompjuter. 60% samo možgani rabijo. In takrat, ko delajo 120 minut na uro, izčrpajo elektrolite, kalkulator se sprazni in potem pa pridejo vse posledice, statična elektrika, pajtlat, herpesi, vse sorte.
vse druge bolezni. Do tega še tudi prideva, Stane. Vi me danes kar prehitevate, vse hočete povedati v 1 minuti, imava dovolj časa, da bova vse razložila gledalkam in gledalcem in seveda še enkrat vas pozvala, evo, in ko vas že pozivam, bom tudi prvi na drugi strani televizijskega spremnika zaželela dober večer. Halo? Ja, dober večer želim. Vaše ime? Olga, kličem iz Maribora. Gospa Olga, pozdravček v Maribor. Povejte, a ste se vi že srečali z zdravo soljo? Ja, jaz se kličem ravno zaradi tega, ker jaz sol uporabljam že sigurnih 5 let. Dobrodošli v klubu, se to reče. Med prvimi. Ja, in sem zelo zadovoljna. Uporabljam jo pa za vse, lahko rečem. In v higieni, za zobe, odstranjevanje zobnega kamna. Tudi jaz. Ja, jaz imam to stekleničko vedno pri sebi. Gospa Olga, super. In s tem, ko ste nam zdaj povedali svojo izkušnjo, vam bo Stane po pošti poslal enega trojčka, kar pomeni 3x po 240 gramov, da boste lahko seveda uporabljali in da boste torej pridno koristili še naprej. Samo eno vprašanje bi še jaz vam postavil, kakšno je bila že imela to novo, to tako belo, oblečeno lepotico ali tako golo? Veste, kaj je čisto eno, glavno da vam jaz so... Važna je vsebina, ne? Evo, važna je vsebina, prav imate, gospa Olga. Sicer pa priznajte, gospa Olga, vsaj moja izkušnja je taka, da je hrana veliko boljša za zdravo soljo. Se strinjate? Ja, to vsekakor. No. Jaz si več ne znam predstavljati, da ne bi uporabljala. Tudi jaz ne, čeprav Staneta zdaj nekaj časa nisem videla in tudi moja mami, moram reči, da še zmeraj reče, in ko sem ravno danes rekla, grem pa delati Stanetom oddajo, pa rekla, super, končno, se je že čas, da ljudje spet zvejo za Staneta. Sigurno je vmes že kdo pozabil na, ne? Res. Evo, gospa Olga, pustite podatke v naši režiji, Stane vas bo jutri pojutrišnjem poklical, da se vse dogovorite in pričakujte paketek pred Božičkom oziroma pred novim letom, ne? Enako želim... Hvala za klic, lep večer vam želim in lahko noč. No, tako še ena gospa, ki torej uporablja. 10 let pravi, to je samih začetkov že, ne? Ja. Zdaj se spomnim, jaz je tako že po glasu pa. Poznate že ljudi. Ne vemo, smo se videli, da ne verjamem. Sicer pa, gospod Stane, prednost zdrave soli je zagotovo v tem, da jo moramo uporabljati na prav način oziroma je dejansko jo potrebno uporabiti na naši zgornji meji, ne? Veliko ljudi reče ne soliti hrane, sam soline, tudi jaz vem, recimo na fitnessu je moj osebni trener prvo, kar je rekel, izločiti vso sol, Edita, in potem ga zgledam, ampak veš, jaz imam zdravo sol in jaz se ne morem izločiti, ker obožujem slano hrano. Sej posledica te propagande ne soli si, poleg tega, da je jedilna sol 10-krat prejodirana, to ni več sol, v Bibliji piše sol, ki je pokvarjena zavrži in jaz pravim, jedilni soli se upravičujem vsem proizvajalcem. Pokvarjena sol, se strinjam? Ja, biblijska sol je to, ne? To ni več sol, to je zdravilo. Po medicinskih trditvah, ugotovitev 100 let starih, ne? Ampak zakaj uporabljati zdravo sol? Dajte nam razložiti. Ja, najprej, da dobiš informacije o sebe, to, kar pravim, če ti nič ne pomaga. Ljudje imajo, marsikdo, pa sploh pa moji abrahamci, jaz pravim, to je publika ta moja, ne? Dobro. Penzionisti pa tak naprej, no pa mladina, tu pa tam tudi. Sol ni zdravilo, jaz sem tudi na flašu to napisal, ne? To, da z nobenim zdravilom se soli nadomestiti ne da. To je zelo logično, ne? Ker brez soli ni presnove, ne gre. Voda in sol mora biti, da se hrana presnovlja. Ampak ko človek uživa tablete, organizm ne ve, kaj je, kar da v usta misli, da je hrana, ne organizm misli. In če ne presnovlja hrane, tudi tableto in tableti ne učinkujejo, ne? Nič ne pomagajo. Pol pa tableti niso za celo življenje. Sol pa je, ne? Se strinjam. In tako, ja, mislim, take parole smo noter dal, take enostavne, da lahko res vsak... Enostavne, ampak zelo praktične in pomembne za naše življenje. Nič 90 50 50, telefonska številka za naš studio, če želite torej dobiti 240 gramov zdrave soli po pošti na vaš dom, ali pa seveda, če nam boste povedali izkušnjo zdravo soljo, kar trojčka, se pravi 3x po 240 gramov zdrave soli, ki bo priromalo še v tem letu na vaš dom, kar
pogumno pokličite, postavite vprašanje ali povejte svojo izkušnjo. Stane je tukaj zato, da vam odgovori in sem prepričana, da bo to tudi z veseljem storil. Ni problema, vse me lahko sprašujejo. Ne, tako, termin je glih vedeževalski, ne? Aha, vi bi zdaj jasnovidnosti ne bova danes, ne? Ne bomo, ampak... Lahko pa napoveste nekaj interesantno. prihodnost tem. Jaz tudi snoči vajo malo gledal, ne? Simpatično. Pa tudi ostale, tako tu pa tam čas pogledam, ampak pri vsakem drugem, skoraj med vsemi vprašanji ljubezen, denar, je tudi zdravje, ne? Res je? Jaz šlogo ne bom o zdravju, ampak lahko pa povem, kaj mislim, nekaj mislim, kar sem razkril. Kar veste, kar pomaga. Tako in je tega že malo morje. Sicer pa Stane, zdrava sol je učinkovita tudi za vse tiste, ki želijo izgubiti kakšen kilogramček. Ja, tudi to. Zakaj? Ja, zato, ker če se hrana ne presnavlja, se nabira na špeh, pač na... Maščobne obloge. Se ne presnavlja, ja. Ampak pogoj pa je, da to moraš iz glave izbiti, resetirati. Zato je pomembno mojo knjigo prebrati, pa da stopi, to je najbolj pametno, ne? Ali na internetu, ali v knjigarni, knjižnici, vse je posod, da si ti možgane resetiraš, ne? Da pozabiš, da je sol bela smrt. Kar tak, pa kdo kakih zdravih soli, pred 13 leti, jaz sem bil prvi na svetu, ne samo v Sloveniji. S tem, ne, zdaj že, če kaj je naša, še je tudi z nama, dobro. In pomembno je, da to odmisliš in slediš hrano po svojem okusu. Neči manj, kak ti paši, na zgornjo mejo okusa. In s tem pojemo tudi manj hrane, ne? Dobiš idealno razmerje med kalorijami in elektroliti v konkretni porciji. Vsakič, ko se jaz zelo močno solim hrano, Stane se spomnim na vas in jaz vedno rečem, Stane reče vedno fejst solit, ampak s pravo soljo. No fejst, ne fejst, no sej, recimo noter je provedka, ne? Telefonček imava, Stane, dajva ga najprej sprejet, pa bova potem nadaljevala. Dober večer želim. Dober večer. Kdo je z nami? Elsa. Malce glasneje, če bi šlo kar... Velike težave z ledvicami, pa vse po vrst. In bi rada vprašala, kje se ta sol dobi. Zdaj, glih to, kako se reče, prodajno okno ni, ne tako direktno, ne morem, pa če me pokličete, dobovna moja številka 041 816, piše, kje ne piše. Ne piše še? 605, bom tudi, ampak vse dobi. A si boste zapisali, gospa, imate kaj zapisati? 041. Koliko? 041. Aha. 816. Ja. 605. Sicer pa tako podatke posila, ker a vi ste prvič, ne? Ja, ja. Ne poznate še zdrave soli. Kaj pa imate za eno vprašanje? Kaj vas zanima glede tega povezavi z zdravo soljo? Ampak sem nekaj, da bom probala, da jo dobim in da bom tvoj probala to jemati. Zakaj vas pa zanima ta, zakaj vas mika ta zdrava sol? Zato, ker ne smem kleno jesti in ker imam take težave z ledvicami, pa mislim, velike stvari imam, res. Bom jaz gospoda poklicala. Glejte, dobili boste zdaj tudi eno, bomo rekli, poskusno, ja, testno, ne? Testno merico 240 gramov, tako da po klicu boste zdaj le pustili vaše podatke v režiji in Stane vas bo jutri ali pa v naslednjih dneh poklical, ne rabite vi njega, pa boste se potem tudi za vse ostale informacije dogovorila, prav? No, lep večer želim še naprej, lahko noč in srečno. Ja, svidenje. In Stane, ostala sva pri merici, se pravi razmerje, kako izgubiti kakšen kilogramček več, pravo razmerje kalorij. Samo to je što, lahko si človek misli o soli, kar hoče, ampak telo določeno količino soli. In to točno v razmerju kalorij, ki jih zaužije, ne? Če ne se ne do kraja razgradijo oziroma se ne porabijo in se odlaga na rezerve. To je glih tako, če bi na avtu ne nastavil forgazarja, bi se zadnje ven kadilo, ne? Ni izgorevanja popolnega. Sicer pa Stane, jaz verjamem, da nisem edina, tudi vi zagotovo, pa še kdo, pač živimo neko hitro življenje, živimo neko življenje, kjer je treba pa tu pa tam tudi hrano pojesti ali v avtu, ali pa mogoče kar nekje na poti v kakšni restauraciji in potem včasih te ljudje čudno gledajo. Zakaj? Zato, ker posoliš, ampak ne z njihovo soljo, ne? Potegneš svojo provedko iz vrečke oziroma iz torbice, iz česarkoli.
A se to dogaja tudi vam, Stane? Jo, jaz imam tako vedno sabo, seveda. Pa ne, pa se nima, zdaj sem bil ravno na terenu, ko sem hodil pa menjaval to embalažo ponekod po trgovincah, ker jo pač imajo, ne. In seveda nisem imel druge šanse, kot pa tam po gostilnah, no pa. Zdaj pa sendvico še že tudi se da, pa slavno limonado si rečem naredim. To je zelo dobro. Tudi jaz sem jo zmeraj pila in jo še pijem, Stane. In zdaj že tudi moji princeski navajam na to, na te kristalčke zdrave soli. Sprejmiva telefonski klic, imava ga. Halo, dober večer želim. Halo. Halo, ja. Lep pozdravček, kdo je z nama? Iz Maribora Ivana. Gospa Ivana, pozdravček tudi vam v Maribor. Povejte, a že uporabljate zdravo sol, a jo bi preizkusili? Če lahko sladkorni to sol, mislim, uporabljajo. Absolutno, počakajte zdaj odgovor. Ali lahko sladkorni bolniki uporabljajo zdravo sol? Jaz sem testni kunc bil, jaz sem ravno zaradi sladkorja, pri 13 leti sem ga toliko imel, da mi aparat sploh ni pokazal, če vi poznate to, tako veste, kaj to pomeni, ne? In ravno to, kaj pa imate, inzulin ali tablete ali kaj, ali nič? Ja. Kaj imate, ste že na injekcijah ali imate še tablete? Izolin že? Izolin imam. No in kako se je pa začelo, najprej tablete, zdaj inzulin? Inzulin imam. Ja, pa kaj morate vam zdravnik a pa sama, no, ko si imeli? Morate višati dozo? Od diete sem šla na inzulin. Ja, sej, tako se to zgodi, če človek nima prave informacije. Ampak zdaj, ko ste na inzulinu, boste videli, dobite to noter, ne? Zdaj? Gospa, dajte malce stišati televizor, se bomo lažje slišali. Ja. Poslušajte nas preko telefončka, boste videli, kako hitreje. Takoj. Pravim, ja, dobite dozo, ne, ko boste poslila podatke, jutri se, pa v teh dneh se slišijo, vmes, to pa res imamo v malem benzincu, ker sem to na sebi skozi dal, ne. Tako se je začelo sploh. Res je, gospod Stane je namreč imel je zelo visoko sladkorno bolezen in takrat se je odločil... Visok sladkor. Sladkor, pardon. Nikoli ne pristanem, da je katerikoli sladkorni bolnik v pravem smislu. To ne drži. Ker posledica je zopet to debalans elektrolitov. Gospa Ivana? Ja, prosim. Po pošti torej pride en testni, poskusni paketek oziroma ena steklenička 240 gramska in potem se bosta s Stanetom tudi dogovorila, kako in kaj naprej, prav? Ok. Pozdravček v Maribor, srečno lahko noč. Lahko noč. Jaz sem vam zdaj že malce ukradla spet te soline, to je moja navada, me dodajo. Ampak vidiš, jaz ne povem potegnil, zdaj pa nisem še pokazal. Tudi to je novost. Ja. Da je zdaj ta... Eprovetka skrita v steklenički. Ja, to je tako tudi prej bila, ampak prej je bila zaprta tak. Potem me pa že par klica, pa kak je pa ne vem, da vem pa to, zdaj pa ni, zdaj pa tako vem pa, da bo pa samo... Vzamemo ven in je to to. In pa tudi malce bolj fino mleta je, ne? Ja, ne mleta, že ne, ampak... Mislim, manjši delčki so ostane. Ja, niso več iste kugle velike, ko so bile čisto na začetku, no. Tako da ja, je... Da se mogoče nekoliko lažje raztopi. Ni pa to prah, neki pa, mislim. Sicer pa nič 90 50 50 telefonska številka, če želite vprašati Staneta karkoli, dobili boste eno brezplačno 240 gramsko pakiranje na vaš dom, ukolikor pa nam poveste izkušnjo z zdravo soljo, pa prejmete kar 3 take 240 gramske pakunge, če se po domače izrazim, ali trojčka. Trojčka. Telefonček Stane. Slovenskega trojčka. Trojčka. Evo, jaz imam dvojčke, vi imate trojčke, pa sva tu nekje. Halo, dober večer. Trojčki strašijo, ja. Halo. Halo, dober večer. Tudi vam, vaše ime? Anica. Gospa Anica. Ja. Z katerega konca nas kličete? Iz Kolumbana, iz Ankarana. Primorska, pozdravček. Včeraj sem bil v Kopru. Super, evo, vi pa imate tam sol že kar malce v zraku, ne? Ja. Se hodimo mi filat k vam, zdaj pa se boste vi še k nam. Ja, ja. Povejte, kaj vas zanima? Mene zanima tale sol. Bi vprašala gospoda Staneta, ker imam pritisk in sladkorna je prehiš tudi, ne? Pa danes se najdejo sami ta pravi, ne? Ja, seveda. Tisti, ki jim je to namenjeno, v bistvu nam je namenjeno vsem. Kdo išče, to najde. To
jutri, ko bomo se slišali, pa v teh dneh, ko boste pustila številko, ne, oziroma Evo, ena režiji, dobite seveda Ena doza pride na belo dom. dozo, ker je bolj vidno, ne, oblečeno damo, pravim, ne, tako slečeno, tako je do zdaj bila. Na obali je toplo, tam ne rabijo oblečenih stvari. Ja, ampak lepotice so kljub vsemu lepše oblečene. Lepotice pa so lepše oblečene, se strinjam. Kot pa slečene. Ja, kot pa slečene, vedno je tako bilo. Naj dela domišljija. Evo, prihaja tudi za vas en Kaj pa, paketek. samo eno vprašanje, a ste na inzulinu ali tabletih ali nič? Tablete. Zdaj se jih boste lahko rešili, če boste pravilno uporabljali zdravo Zdaj pa sol. eno vprašanje, tako jaz sem prej razlagal, sol ni zdravilo, ampak se ne da zamenjati z omenjenim zdravilom. A imate tablete, pa vam ne pomagajo? Kako dolgo ste že na... Sem na začetku. Aha, Smo na komi začetku zdaj ste. odkrili. No, od začetku že, ampak koliko časa že jemljete tablete? Ravno kar so odkrili. Kaj so odkrili prve tablete? A sladkor so vam odkrili? Ja, Potem ste... Koliko ste vam imela? 8. 8? Ja. Potem ste poklicali ravno pravi trenutek, veste? Ja. Superca, jutri vas oziroma v naslednjih dneh Stane pokliče, pričakujte njegov klic, vse se boste zmenila, en paketek pa torej prihaja k vam še pred novim letom, prav? Prav. Pozdravček na mojo najljubšo Primorsko in seveda imejte se lepo. A vam kar naš teren najljubši, a ne sploh? Samo da je morje, Stane, saj veste. Tisti par kilometrov, ko je tako posod fajn. Tako, samo da je morje, da je tisti pravi morski zrak. Pozdravček, lepo se imejte, adijo. In da je sol, ne? Ja, to je... Tako je počutje boljše. Ja, v luftu je joda tudi, tisto tako, jod v pravih količinah je pravilno, mislim, je potrebno, nujno, ne, brez joda tudi nič ni. To je res? Kamene soli nima joda, zato se je začelo pred stoletji jodirati, ne. Ampak so pretirali zdaj do... Stane, dajva še pozvati naše ljudi, da naj jo lahko še zmeraj pokličejo, nič 90 50 50, telefonska številka, s katero si lahko zdajle pridobite eno tako 240 gramsko brezplačno dozo soli, ali pa če nam poveste svojo izkušnjo z zdravo soljo, če jo morda že uporabljate, potem prejmete trojčka, 3x po 240 gramov zdrave soli. In za vse tiste, ki še morda ne veste, kako se zdrava sol uporablja, ne tako kot uporabljate tisto navadno sol ali pa kakšne mešanice za čimp, ne, zdaj, ko boste delali zrezke, ko boste delali omake, ko boste delali juhe, jih ne boste solili. A je tako, Stane? Tako je, ampak je pa nekaj nerodno. Zdaj mene tako ne kopirajo dobesedno, ampak zdaj že marsikaj žena je gledala na neki nemške kuharce, nemška oddaja. Že kar pravijo soli pol. Ampak to je velika napaka, ker že to dela nekdo za divno soljo, ki je 10krat predirano, je glih pol lomu. Si naredi samo slabo. Ker jod sublimira, v temljevic ne gre v luft pri povišeni temperaturi. Vzamiva telefonski klic, bova nadaljevala. Danes torej je ljudem všeč v najini družbi in to mi je všeč, verjamem, da tudi vam, Stane. Halo, dober večer. Dobro večer. Kdo je to? Ana. Ana, pozdravljeni, povejte. Kaj pa vas zanima? Jaz sem že uporabljala to sol, že nekaj cajta nazaj, ker sem pa tudi veliki sladkorni, imam inzulin in imam zelo veliki sladkor, ker si 4x dnevno pikam, ne? Uf. No pa kaj ste jaz takrat... bi vas vprašala tudi, koliko je cena te soli. Za vas nič, zdaj nič. Glejte, pravkar boste prejeli trojčka, ne, kar pomeni... Samo eno vprašanje pa imam. Takrat, ko ste uporabljala, kaj ste ugotavljala? Ste že imela takrat tudi inzulin že? Ja. Jaz imam zdaj inzulin 12 let. No, pa niste opazila, da je padal inzulin, da ste morali... Seveda. No, vse to je. Pa ne samo to, če ima človek rajžo, na koncu ga lahko odstraniš. Super, samo vztrajnost je potrebna. Mi smo za vse uporabljali. Ja, no. Ja. Tako, dobili boste torej trojčka po pošti. Kakva embalaža, vi ste v tej dobila prozorni lepotici. Ni važno embalaža, važna je... Prej so bili velike kocke, vete? Ja, pa zdaj so malo manjše, ampak ni treba, tako da ni treba večjih glih... Z mlinčkom manjšati. Je deglomerirana, taka pač selekcionirana, no. Ja, prej si jo pač mogo malo natučiti. Ja, zdaj pa tudi tega ni. Glede, če jo vidite na kameri, vidim vas. tisti velikih kristalov ni noter, ne?
Ja, vidim, ja. Ok, pustite torej telefonsko leto, ne? Tako, super. pustite telefonsko številko v naši režiji, gospa. Stane vas bo jutri oziroma v naslednjih dneh poklical, tako da se boste vse dogovorila, vse se boste zmenila in želim vam prijeten preostanek večera. Upam, da naprej še vedno v naši družbi, prav? Jaz pa isto vama, pa vesele praznike. Hvala lepa, srečno, pozdravček. Adijo. In seveda še vedno velja nič 90 50 50, drage gledalke in gledalci, če imate kakšno vprašanje. Stanetom pa sva ostala torej pri tem, da hrano soliti, ko je končana, oziroma ko ima koliko... 65 stopinj je pomembna temperatura, ne kar tak... Ne zdaj, da je že hladno vse? Ne, tisto ne. Ko še kar vre na koncu, ne, to je tudi tak, pač ponavljalo, je kar tak... Nekaj je čul, nekak kuhar, pa se mu zdi, da bi biti, ko jaz to razlagam 13 let, ne, že po televizijah, po povsod. To nekaj tak za hec soli potem. Točno to je treba, pravim, knjigo prebrati na internetu, pišete zdrava sol, na Google, kamorkoli bo preletela knjiga ven in je pametno prebrati, da človek razume. Da ni tudi treba... knjiga ima novo preobleko od takrat, ko sva midva nekako na zadnje delala, Stane, mislim, da je ravno dobivala novo obleko. Ja, to se jaz njim tudi... Tako da zdaj, evo, spet na novo delava skupaj, ko je dobila še pa embalaža novo preobleko. Ja, ko je dobila lepotica obleko. Vsakič, ko je nekaj novega, sva midva skupaj. Nič 90 50 50, drage moje gledalke in gledalci, telefonska številka, kjer vas Stanetom pričakujeva, da mu morda postavite vprašanje povezano z zdravo soljo oziroma poveste svojo izkušnjo, če le to že uporabljate. Halo, dober večer želim. Ja, dober večer. Kdo nas kliče? Nada. Gospa Nada? Ja. Povejte, a vi že uporabljate zdravo sol? Ste novinka v tej? Ja. Jaz sem kar nekaj let že, ker sem jaz nabavila kompletek gospoda Staneta s knjigico vred. Zelo zanimiva, prav celo sem prebrala, no, vendar imam pa vprašanje v zvezi s kuhanjem. Torej vem, da se mora pod 60 stopinj v krožniku soliti, ne? Ja. No, vendar, ko se pa kuha, se lahko doda prej že to jodirano sol, ko sem jaz kombinirala, ne? Mislim, da ste pa kako ste rekla? Da ste malo jodirane soli uporabili. Jodirano soljo, ja. Potem na krožniku pa dosolim zdravo soljo. Ja, ne, to je sigurno boljša varianta, kot če je sploh ne bi, ni čisto sicer pravilno, ampak zdaj, če glih, kak pa vaša teža, ste bolj težka ali niste ali kako? Ne. Veliko pojete hrane ali bolj malo? Lahka, jem kot dost, ampak imam hitro presnovo. Ja. No, seveda, vse tako tudi, tako pravim, vse to jaz tudi delam, ko po gostilnah, se nimam druge izbire, jaz si vse dosolim, no. In tudi jaz. Evo. Zaradi joda tudi, ne, ker joda imamo pa... No, samo, če bi vi uživala kompletno to na tak način, je joda tu noter zadost. No, ampak dobro, kakšna stvar, se pa ne more posoliti prav dobro, pa če je preveč, če je bolj suha na krožniku, ne, ali pa recimo meso, ne. Ja, se da vse, ampak dobro, treba trenirati malo. Včasih je treba malce prilagoditi. Imate, ste že imeli na zadnje to tako bolj drobno od začetka? Ne, to so bili kompletki s žličko, pa s tistim leseno žličko. To je pa že davč nazaj, ja, vidiš. Ja. No, samo te videla, zdaj, ko te dobila. Ta je zdaj malce bolj fina, boste videli, ni več tistih velikih kristalčkov, tako da, ampak zagotovo pride v prave roke. Trojček, pustite podatke našim fantom v režiji. Vprašanje, gospa voditeljica, kakšna je pa razlika med piransko soljo in vašo zdravo soljo? Kako? Kakšna je razlika med... Ja, samo tega me ne spraševati, ker o konkretnih soleh, konkretnih proizvajalcev ne morem govoriti, ker to so... Gospod Stane, ker to so zaščitene blagovne znamke in vse... Ne bi bili minerali, živi, kompletni, torej morjek ni moglo v nebo, ali je to za primerjati enakovredna vaši soli? To me zanima. Ni enakovredna, bi rekla, ker vem, da so tu druge stvari. Katera? Kako mislite enakovredna? Recimo, pri nas je znana piranska sol. Ne moremo o konkretni soli govoriti, ampak generalno pa vedno pravim, nekomu, ko nič ni, naj beži na neko naravno sol.
morsko, ne kameno. Naravno, no, se to je nerafinirano. Boljša izbira je sigurno. Vsaka naravna sol, po mojih ugotovitvah, pripričanih zdaj že 13-letnih, je izbira prava, če nekomu nič ni, če pa že ima nekdo probleme, je pa najpametneje to narediti skozi, ne. Pa pol lahko kuro, vsaj kuro, ne? Pa boste videli že prve razlike in prva izboljšanja. Vsaj kuro, ja, seveda, ja. Je pa seveda slano limonado sem po vašem navodilu pila, torej C-vitamin. Tudi kavico si lahko kdaj solite. Odlična je. Res. Ker nekaj je, ko je človek bolan, ne, je čas zelo pomembna zadeva, ne. Res je. Nima sada, jaz sicer nisem imel druge izbire, ko cukra toliko, da bi imel kar bolnico, se neko kliči, je klicala doktorca, me niso takoj vzeli, mi tudi niso nikoli videli, ker se nisem mnogo sprijaznil, zakaj sem glih jaz bolel, sosed pa ne. Tako se je zgodba začela. Tipično slovensko, ne? Tako se je začelo in jaz sem začel testirati in v 3 mesecih gotovil, razvil knjigo, napisal sol, ono in tako je. Hvala Bogu, Stane, da je prišlo do tega in spet dokaz, da vse se nam v življenju zgodi z namenom, z razlogom, kajti zdaj lahko pomagate tudi vsem ostalim. Hvala vam za klic, malce smo se začekali. Trojčka doji, ne? Trojček pride po pošti, ne pozabiti pustiti vaših podatkov in želim vam krasen večer še naprej. Tudi vam in hvala lepa. Hvala lepa, lahko noč. Kako lepotico bi dal oblečena? Stane. Vi veste, katere so ljubše vam, pravite, da oblečene. Pazite, zdaj, kaj govorite, žena vas sigurno gleda. Ja, mislim, to vsak dan gledaš, ne? Če imaš tam kje. Kar naprej prozorno in belo, ne? slečeno lepotico, za 24 ur ni, ne? Ura je 22, ne, še čez polnoč, tako da bova Stane hitro pozvala še vse tiste, ki si želijo preizkusiti zdravo sol. Stane tu postaviti kakršnokoli vprašanje ali pa morda povedati svojo izkušnjo z zdravo soljo. Evo nas, tukaj smo, dajte nas poklicati 090 50 50, telefonska številka, kjer vas čakava, kjer čakava vaš klic in hitro pokličite, da bomo torej vsi skupaj lahko naredili nekaj dobrega. Božička in Dedka Mraza. Tako, evo, hitro nekaj za podsmrekico, za k vam domov ali pa morda za vaše starše, kakšno babico, dedka, tašče, svakinje, ne vem, kogarkoli. Skratka, če podelite, tudi podarite, danes se mi že malce feclja. Ja, viš, sem pa pozabil, voščilnico je tudi zraven dobil vsake. Jaz sem jo včeraj dobila, Stane. Hvala lepa. Je v redu, ne? Izredno lepa. Pa boste jo zdravem poslali. Evo, paketkom. Telefonček Stane, super, danes sem pa res vesela. Halo, dober večer. Dober večer. Dober večer. To je to. Ja, Mira pri telefonu iz Studenčic. Lep pozdrav, gospa Mira. Z Gorenjske. Gorenjski konec, super. Me veseli, da smo tudi tam vidni. Povejte, kaj vas zanima? Ja, jaz se tudi zanimam za tole sol, ker imam tudi sladkorno, pritisk pa tako. Pravi ljudje nas danes gledate, to mi je všeč. To, kar sem prej rekel, to imam največ izkušenj svojih, ne, teda to Gospa Mira, imam v malem prstu. Zdaj moram narediti en test z vami, a lahko? Lahko. A se vam je že kdaj zgodilo, da ste se želeli dotakniti avtomobila in vas je, kot rečemo, stresla elektrika? Tudi ja. Aha. Bravo, ne vidiš, bravo. To je recimo en tak test, da veste, da ste podsoljeni, kot se temu reče, ne? Mene je tako treslo, takrat pri 13 leti nisem smel komu roko dati, ne vem kaj vrati. Tudi mene zelo. Ker naprej je pokalo okoli mene, ne? To je znak pomanjkanja elektrolitov, pa kožo imate suho tudi, ali kako? Ja. No? Ja. Koža je tudi suha. Pa zgaga vas zdaj daje? To sem? Vas peče zgaga? Ja, tudi včasih. Ja, da snimamo kaj misliti. Gospa Mira, evo, 240 gramov bo priromalo tudi na Gorenjski konec, pozdravček tudi vam in sem zelo vesela, da ste se oglasili in bili v naši družbi. Lep večer vam želim in ne pozabiti pustiti podatkov. V tem trenutku pa lahko gledalke in gledalci Stane vidijo tudi naslov vaše spletne strani zdravasol.si, kjer lahko najdete tudi Stanetovo knjigo v tej lepi novi preobleki, vse informacije, kje lahko sol kupite, kakšna je cena, kje jo lahko naročite, v kakšnih embalažah je, kaj vsebuje in vse ostalo. In pa seveda tudi telefonska številka, kjer lahko Staneta pokličete za vse informacije.
Noč in dan, to pa skoraj verjamem. No, ampak če pravim... Tudi če spi, Stane, kar zbudite ga. 041 816 605, to je prava številka, na kateri se vam bo Stane z veseljem oglasil in takrat vam tudi podal vse informacije. Ukolikor pa, drage gledalke in gledalci, si želite zdravo sobo preizkusiti tudi vi, imate zdaj priložnost, da nas pokličete v studio 090 50 50, to je prava telefonska številka, kjer vas čaka s Stanetom, da postavite vprašanje oziroma poveste, kakšna je vaša izkušnja z zdravo soljo. Mi dva bova seveda z veseljem na to odgovorila in 3 najpomembnejši znaki, kako vemo, da smo torej podsoljeni. Zdajle sva jih že omenila. Tako je, to so res taki najbolj karakteristični. Suha koža, statična elektrika in zgaga. Pa stres tisto, kot kaj pomaga, ko peče zgaga? Evo, rešitev je na dlani. Halo, dober večer. Halo? Nekoga imamo na liniji, se mi zdi. Še je premislil. Halo? Ampak jaz sem trmasta in vztrajna. Halo? Ne? Nihče se noče z nama pogovarjati. Okej. Poskusite ponovno, ukolikor smo nekoga zdajle izgubili iz linije. 090 50 50, še eno opozorilo. Lepo prosim, ko pokličete v studio, dajte stišati telefonske slušalke oziroma televizorje. Poslušajte nas preko telefonske slušalke, gre veliko hitreje, veliko lažje in veliko bolj enostavno. Mi dva pa dalje, torej 3 tipični, najpomembnejši dejavniki. Čisto enostavno. Drugače pa je pa znak tudi to, kar pravim. Če nekdo ima cel kup zdravil, pa mu nič ne pomagajo, ali naravnih, ali kakih čajev, ali tabletov, tisto vseeno, je to že tudi znak, da je lahko razlog točno v soli, zopet, v pomanjkanju debalansa elektrolitov in kalorij v hrani. Stane, omenila sva danes, da je torej za sladkornike, za sladkorne bolnike, jaz bom rekla, tako pa, če vi hočete, ali ne? Ja, jaz ne priznavam, da je bolnik v tem smislu, a pa zdravilo. Telefonček imava, dajva ga sprejeti. Halo, dober večer. Halo. Halo. Dober večer. Dobar večer. Kdo je z nami? A jaz govorim, Joži. Lep pozdrav, gospa Jožica. Povejte, kaj vas zanima? Jaz imam tudi sladkorno, pa zdajla prvič slišim vsele soli. In zagotovo ne zadnjič. Ja, Bog ne dej. Danes smo vsi pocukrani. Posoljeni smo dovolj. Ja, boste dobila to dozo, dobite. No, pa bo to kakšne, kako jo pa bom pa to mogla uporabljati? Vse vam bo Stane razložil, poklical vas bo jutri oziroma v naslednjih dneh, zraven so tudi navodila in evo, vse je priloženo, prav? Prav. Držite se, Joži, hvala za vaš klic, lep večer vam želim in ne pozabiti pustiti telefonske številke, da vas Stane lahko dobi. Sicer pa recimo biodieta, recept, ki ga vam Stane ponuja na embalaži, za vse tiste, ki nimate interneta in recimo ne morete na 3x2.zdravasob.si, pa dajva vse eno povedati. Ker ni potrebno, ne kuhaj, kar pa že kuhaš, kuhaj brez soli in začimb, vse pa pred zaužitjem izdatno začini, surovo začimbo in seveda po okusu soljo. Pravo soljo, eno in edino. In pa seveda tudi tisto, kar je zelo pomembno, drage gledalke in gledalci, ne samo sladkorni bolniki, ne samo ljudje, ki imajo težave z nizkim ali visokim tlakom ali pritiskom, kakorkoli želite, temveč poudarek tudi na tistih, ki jih pa danes še nisva omenila. Ščitnica, Stane. Aha, jaz se bolj spomnim kot vi. Kaj še morava povedati? Argument, da je toliko voda noter, ne? Pravijo zdravniki, pa da golšavost, ne? Golšavosti danes več ne vidiš, ampak vsaka tretja ženska ima probleme s ščitnico, ne? Res je? Ali preveč, ali premalo deluje, ne? Ja, eno drugo, ja. Ok, telefonček. Če je premalo, je malo lažje, če je pa preveč, pa da je že po operaciji z radioaktivnim jodom, pa pač treba res tablete, tiste tableti so brez za celo življenje, pa čisto meni drugi. To pa ni v redu. Halo, dober večer. Halo, dober večer. Kdo je z nami? Anka. Anka, kam pošiljamo zdaj pozdravče? Kateri konec Slovenije? Maribor. Bravo naši. Štajerci. Povejte, gospa Anka, kaj vas zanima? Ja, jaz bi rada povedala, da mož uživa to sol in se mu je krvni pritisk zmanjšal. No, spet Kaj zdaj to pomeni, da samo mož je priden ali da jo vi tudi uživate? Sam on je imel težave, vi pa zato, ker je prav in zdravo?
Tako. Okay. Ker zdaj sem vas že skoraj skregala, ne? Da upam, da ne uživate vsak svoje soli. Je zanimivo, da moški smo trmasti kubiki, ne? Ja, res. Težko je koga prepričati. Če bi meni, takrat, ko v knjigi pišem, žena začela ponujati sol kot zdravilo, bi svoje povedali, ne? Verjamem, ja. Tako spišem noter, ja. Tako da to je v redu, možakar, da. Gospa Anka? Ja? Kdo kuha pri vas doma? Ja, enkrat jaz, enkrat mož. Torej, vemo, kako uporabljati zdravo sol. Kaj sta oba penzionista že? Ja. Aha, vidiš, nimate nikoli časa, ne? Ne. Tipično penzionistično. Ok, pride trojček po pošti, telefonsko številko pustite v režiji, Stane vas v naslednjih dneh pokliče in še naprej pridno uživajte. No, samo eno vprašanje tudi za vas, ko že poznate, tako oblečeno lepotico ali tako golo, ko je do zdaj bila. Kako bi imela? Ali eno in drugo malo te videla? Ne, to še ne poznam. Stane vas presenetil, pa boste dobili paketek tak, kot treba, prav? Hvala lepa. Vse dobro, Anka, pozdravček tudi vam. In pa seveda še vedno velja nič 90 50 50, nekaj časa še imamo, še nekje slabih 20 minut. Tako da v tem času še lahko pokličete, še vprašate, kar vas zanima ali poveste svojo izkušnjo. V vsakem primeru boste dobili zdravo sol kot darilce ali en paketek 240 gramsko pakiranje ali pa seveda trojčka, se pravi 3x po 240 gramov. Torej, ščitnica. Ja, ščitnica, ampak to najprej, da pojasnim, zakaj jaz zdravila, je tudi malo napačno ime zdravilo za mene, ampak čist po zdravi pameti pomeni, da ti bo nekaj odpravilo, ne? Da te pozdravi, ne? Da te pozdravi, ja, ampak če je vzadi to pomanjkanje elektrolitov, te nobeno zdravilo tudi pozdravilo ne bo, ne? Potem to ni zdravilo, mislim, je že zdravilo, samo brez tega, kar jaz pišem v knjigi, tudi zdravila nič ne pomagajo. In če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. Tako. Torej, na zdravo sol lahko pomislite takrat, ko vas terjajo kakršnekoli težave, ko imate suho kožo, ko vas trese elektrika, ko imate povišeno ali znižano ščitnico. No, to je tudi zanimivo. Skoraj vsaka druga, pritisk tudi, ne? V Ameriki je prava vojna nastala med solinarji in farmacevti. Solinari Saltguru, Solni inštitut je, moja knjiga je pri njih tudi v angleščini na internetu. In ti solinari imajo tudi znanstvenike, ne samo farmacevti. In ti trdijo, solinarski znanstveniki so delali teste, da nobene direktne zveze ni sol in pritisk. Ali si na neslavni dieti ali slavni, to ni tako direkten povezava, kot trdijo. In to, kako se žgejo. Ko sem jaz to prvič upazil, kako se mi je to dopadlo. Verjamem. Da nisem sam več. Da več vas je, bolj ste močni, ne? Halo, dober večer. Dober večer. Kdo je z nami? Marijana iz Ljubljane. Pozdravček v prestolnico. Zdaj le pošiljamo. Gospa Marijana? Jaz bi nekaj povedala. Kar povejte. Jaz že tu dolg časa uporabljam to sol. Aha. Če me boste poslušala. Ja. Pa poslušajte zdaj to. Stane Sevčnikar pomaga nam zdravo soljo. Krči, zgaga, statična elektrika se zdaj pozaba. Zdravo sol uživajmo in svoje zdravje čuvajmo. Hvala za to, tak. To pa moramo zdaj zaploskati, ne? To je pomembno, vse tako tudi gre od ust do ust, je tudi začelo vse pa to. Ja, to. Trojček pride k vam domov? Ja, veste, kaj me še zanima? Povejte. A boste zdaj na tej postaji zdaj večkrat spet? Ja, bomo videli, danes smo probali v tem terminu večernem, izgleda, da je najboljši ta. Ali zato, ker, pa kaj vi vedeževanje tudi gledate, kdaj pa kdaj? Ne. Ne, ta termin je vedeževalski, ne? Ja, ampak slučajno sem zdaj pritisnila, zbrala in sem vaj zagledala. Na katerem kanalu pa gledate, mislim, kje gledate? Na 24. Mi imamo 24. kanal. Kaj je to, RTS ali kaj je to? Ja. V glavnem, če ne drugače, dajte se presenetiti in pogledati hitro naslednji četrtek spet ob 9:30 zvečer ali ob 21:30. Če sva tukaj, jaz upam, da Stane, kaže dobro, tako da pokukajte in jaz upam, da se ponovno srečamo, prav? Dobro, če lahko pričakujemo tako naslednjič, ko danes je tudi zanimivo, če pa se ne oglašajo, pa ni zanimivo. Ampak očitno ljudje zanima, postavljajo vprašanje in to je zelo pomembno. Hvala za klic, lep pozdravček. Ali pa znamo tudi pohvaliti.
To je pomembno, da nekaj deluje in prav je, da takrat se tudi pove. Pustite svoj kontakt, da vas Stane lahko pokliče in hvala lepa za lepo pesmico, no? Lepo, da ste nam polepšali današnjo oddajo. Srečno, pozdravček v Ljubljano, torej, 090 50 50, telefonska številka tudi za vas, drage gledalke in gledalci, če želite si pridobiti eno pakonko 240 gramske soli, oziroma če nam poveste svoje izkušnje, če zdravo sol morda uporabljate, potem bomo zelo veseli vašega klica, da poveste izkušnjo in dobite kar 3x po 240 gramov zdrave soli. Razlika med zdravo in tisto, ki jo kupujete v trgovini, smo že povedali, prava količina joda, ki jo vsebuje naša zdrava sol. Jaz kar rečem naša, Stane, se opravičujem. Samo zdrava sol, ko tako govorimo, to so tudi problemi, ne? Zdrava sol, ko jaz govorim o zdravi soli, govorim ali v knjigi, ki se narazen piše, in takrat pri 13 let, a koliko je veril tega, sem tudi blagovno znamko tako registriral, sam se skupaj piše, kakaj sem jaz probleme imel z inšpektorji na začetku. Da je to zdravstvena trditev, kakaj zdravstvena trditev, če je to naslov knjige. Zdrava sol. Samo je pa res, ne? Kodeks alimentari, zdaj Amerikanci pa tudi v Evropi, ne? Ne smejo več na čaje pisati zdrav čaj pa na nič. Ampak lahko pa midva zdaj sprejmeva naslednji telefonski klic, to pa lahko. Halo, dober večer. Dober večer. Komu pošiljava pozdravček? Tukaj pa Terezija z Ljubljane. Še enkrat v Ljubljano, super, me veseli. Povejte, gospa Terezija. Jaz bom pa povedala, da je tole sol, rabim zdravo sol že kar dolgo časa. Tudi je super. Moram povedati, da če bi ljudje majhen več zase naredili, bi veliko zase naredili, če bi to sol uporabljali. Jaz sem imela 2-krat že sistematski pregled, ta na 5 let, ki je, in sem vsakič šla zelo vesela in zadovoljna domov, ker sem imela najlepše izvide. Najlepše. Super. To pa je zelo lepo slišati. Niso poznali pri zdravniku, so rekli idealno. Jaz nisem pač povedala nič, kaj. Samo jaz sama pri sebi veliko naredim in to so uporabljam tako kot piše in tole in iz limonado in pomarančko in to in Bravo. Takih kot ste vi bi moglo biti, gospa Terezija, še več. A veste, kad grem jaz od zdravnika domov, sem kot srnica. No, super, sem vesela. Trojček pride tudi k vam na dom, še v tem letu, pravi Stane. Pred Božičem, ne? Še pred Božičem, torej bo zelo hiter. Jutri v naslednjih dneh lahko pričakujete njegov telefonski klic, pa se boste vse dogovorila, velja? Ja, sem zvečer, drugače me ni dobro. Hvala lepa tudi vam. Lep pozdravček v Ljubljano, gospa Terezija, in lahko noč. Ampak Stane, midva še nisva zaključila. Še bova pozvala gledalke in gledalce, dajte povedati tudi vi svoje izkušnje, če imate, ukolikor je še nimate, postavite vprašanje, vprašajte Staneta, kar vas zanima v povezavi z zdravo soljo. 090 50 50, pa torej prava telefonska številka. Ja. Midva sva zdaj že veliko povedala, Stane, se pravi, kako zdravo sol uporabljati, kdaj jo uporabljati, ampak prej gospa omenila tudi za krče, se je res, ne? Seveda. Tega pa še nisa omenila. To je en tak znak krče, jaz takrat mene, ampak to je dehidracija, ne? No, jaz se tega spomnim iz času svoje nosečnosti, pa dvojčki, pa je bilo toliko večje pomankanje in takrat sem se ravno s Stanetom spoznala, ne? Takoj po mojem porodu, evo, in takrat sem jaz začela šibati to zdravo sol in takrat ste mi že rekli, in tudi otrokom jo dajte. Seveda. To sem bil enkrat na enki gost na televiziji, ne? Smo imeli, je bila ona gospa ne soli, si jaz pravim tako v šali, ko je iz inštituta. Pa ena gospa kliče noter, noseča, pravi, da je noseča, pa mene vpraša, kaj pa jaz mislim za otroka. Z neko, zdaj gospa, boste mogli za 2 vnašati elektrolitu, in za sebe in za otroka, ne? Ker če boste jih premalo, otrok ima prednost, bo izčrpal vas, pa bo vas vrglo, ne? In potem se zgodi točno to, ne? Ja, da se gospa se kar križa, da se nekaj, ja, pa kaj je čisto logično vse. Tako je, zelo logično, se pravi, tudi za krče lahko uporabljamo, oziroma je prav, da uživamo zdravo sol, ker je to tudi posledica. Seveda, slano vodo piti tudi v takem primeru, pa tak naprej, akutnem, ker točno to je, lahko piješ ti vode, kakor hočeš, če ni elektrolita noter, se ne zadržuje in človek dehidrira, kljub temu, da 5 litrov spiješ vode. To je res. Dajte jo malce posoliti, pa bo še toliko super. Ja, pa za športnike, recimo, ne. To je preveč kakor žepu, pa malo polizati, pa vodo gor spiti, ali pa pivo, en maraton spije, zadnjič prav. Telefonček, Stane, ne pusti čakati naših ljudi. Halo, dober večer.
Dobro večer. Končno prvi moški, tik pred koncem oddaje. Vaše ime? Moje ime je Zlatko, kličem iz Kidričevega. Proti Ptuju se zdaj lepeljamo. Aha, ja. In sem prvič pravzaprav to slišal, to vašo oddajo, ker sem iz tujine. In sem tu zdaj začasno prišel nazaj in z vama gledal vašo oddajo in sem, kakor že celo večer poslušam, imate diabetike pa to, jaz sparam v teh tudi že preko 45 let. Aha, in zdaj je skrajni čas, da preizkusite tudi našo zdravo sol, a je tako? Ja, bi probali, ja. Evo, potem pa boste tudi vi pustili telefonsko številko v naši režiji, Stane vas bo kmalu poklical in takrat boste tudi dorekla točno, kam vam bo zadevo poslal in hitro začnite uporabljati. Moška med sabo. Tako to bo trajalo, ne? Ja, v redu, hvala lepa. Hvala lepa, da ste poklicali, nas veseli in ostanite na zvezi toliko, da vzamemo vaše podatke. Gospodu pa moram poslati oblečeno lepotico. Oblečeno, ne? Da bo potem, dobro, Edita, bodi tiho in enkrat ne govori, kar misliš, nič 90, 50, 50, evo to zdaj. Koliko še vama do kraja? 10 minut Stane. To še za 10 klicov, skoraj. Dajmo čim prej, čim več, Stane se strinjate s tem, da čim več ljudi razveselimo. Ja, se, če bi pa bila gužva, bomo podaljšali, ali kaj, to ne moramo. Ja, pa podimo tukaj do 2 zjutraj, ne? Komod. Za mene penzionista, jaz lahko spim, kadar imam cajt. Blagor vam, Stane. Nekateri moramo ob 6 vstati in iti v službo. Ja, to je meni bilo že prej muka. Sicer pa moram reči, da tudi, če uporabljamo zdravo sol, imamo več energije. Mene včasih ljudje sprašujejo, pa dobro, Edita, kaj ti si na kakšni drogi, kar naprej si tak na energija in gremo in šibaš in 5 služb in 2 otroka in tako dalje. Ampak ne, pomembno je, Stane, da če uporabljamo zdravo sol, smo tudi dovolj energijsko močni, ne? Ja, seveda, ker to pravim, to so elektroliti, to je elektrika in elektrika je osnova vsega, ne? Vse informacije se prenašajo po žilah, po živcih preko elektrolitov. To je tako, da bi žičke bile noter, ne? To so disocirani ioni po strukturi soli celi, ne? Brez soli in vode ne bi bilo življenja na Zemlji. No in zdaj ste me še spomnili, ko ste ravno rekli, brez soli in vode ne bi bilo življenja. Dejansko je tako. Spomnim se časov še prejšnje televizije, ker so tudi skupaj delala. En tak avtomat za kavo smo imeli in zmeraj smo si kavo solili. Ne samo zato, ker je to zdravo, da pač dodamo nekaj soli, ampak tista kava je dobila neverjetno aromo. In to je res, če boste uporabljali našo ta pravo sol, ne bom rekla zdaj zdravo, da ne bo spet karkoli narobe, boste videli, kako hitro lahko vaša hrana, vaša pijača dobi tisto pravo aromo, ki bi jo morali občutiti že zdavnaj. In dobro večer še nekomu. Dobro večer. Tudi vam. Lep pozdrav obema, Marjeta tu pri telefonu. Lep pozdrav, Marjeta. Kam pa zdaj pošiljamo pozdravčke? Zdaj lepo v Rogatec, od Kidričevega naprej. Evo, pa smo že blizu. Blizu. Povejte, kaj pa vas, Marjeta, zanima? Mene zelo veseli, da ste spet na televizorju, ker pač jaz sem to vse uporabljala, zdaj pa en čas nisem. Malo ste pozabili na njo, ne? Ja, nisem njih pozabila, pač malo me je zmanjkalo, pa tudi nisem se potem naročila nove, pa... Ja, se tega tudi veliko, ko se vračajo pol noter. To je to, ne? Malce nas mora nekdo spomniti, kako je že bilo fino takrat. Ali pa treba spomniti zgalo, ali pa statična etika, pa se prvo spomniš, le kaj pa zdaj spet, ja. To pa je tudi res, imate prav, Stane. Ja, pa kilogrami, to. Ja, no, evo, jaz moram reči, da sem jih takrat po porodu zelo pridno odpravila z zdravo soljo, ne? Jaz pa pred porodom vašim, pri 13 leti 20 kg sem jaz takrat skušal tudi. No, vidite, to je to. V enem letu sicer, no. Gospa Marjeta? Ja, prosim. Ste pa rekli, da ste jo pa že uporabljali sol, ne? Zakaj vse ste uporabljali? Samo za gospodinstvo izključno? Za kuhanje, mislim, za nasploh, za piti, za... A zunanjo pa ne, pa za zobe pa tak. Drugače, izredno mene dosti ljudi včasih sprašuje tudi, odkot imam tako bele zobe. Jaz sicer moram reči, da kar povem skrivnost, da lahko s soljo ta zobni kamen odpravljamo in jaz to kar pridno delam vsaj recimo enkrat na mesec, ker preveč ne smemo, ne? Tako da je potem tudi naš nasmeh lepši. Za veliko stvari je, ja. Gospa Marjeta, evo, dobite paketek Trojčka. Trojček pride v okolico Ptuja, če tako rečem, ne v Rogatec, sem si prav zapomnila. Pustite telefonsko številko, da vas bo naš Stane lahko jutri poklical, oziroma v naslednjih dneh. Hvala, pa lepe praznike vsem. In hvala tudi vam in
tisto novoletno božično hrano boste že s pravo soljo solili, prav? Hvala, seveda. Srečno lahko noč. Sicer pa Stane, zdaj sem se spet spomnila, ko sem omenila besedico hrana, da tudi pri peki izdelkov lahko uporabljamo zdravo sol. Jo, vse, če si kdo sam kruh peče, najbolj pametno, brez soli, ne? Ja. Nič pa potem, en je rekel že dolgo tega, pa je sklical tudi vodajo noter, da si raztopi koncentrirano stopino, pa pol posoli gor kruh, ne? Vse verjetno se je tako začelo, sploh na začetku, da so solili ljudje. Po okusu, ne? Ne po okusu že, ampak z mrtvo morsko soljo, tista je koncentrirana, recimo. Ja. Ne, da ni tako, ker te naše, to so malo preredke, da bi si s tistim solil, bi bilo premob, vse skupaj. In tako da ja, tudi ko sem jaz raziskoval, sem tudi Biblijo napisal, sol, pa so preleteli odgovori, to, kar sem že prej rekel, sol, ki je pokvarjen, ne zavrži, piše v Svetem pismu, ne? So že takrat vedeli. Ni vse belo sol. Ni vse zlato, kar se sveti. Ja, ne, ti so tako tudi, ja, ampak solitelj je tudi bel, recimo, čilski, ali pa natri, ali pa kakva druga. Ni tako na oko. Na oko so si tako vse soli podobne, če bi tako rekel. Ne vemo, kaj se pa skriva v notranjosti. Zato se jaz osebno celo skoraj moče bolj nagibam, da je oblečena lepotica. Ker če ne, mogoče vsako misli na sol, do soli ima pa odpor večina še vedno, ne soli si. In ga to lahko tudi zbije. Telefonček imava, Stane, dajva ga sprejet. Halo, dober večer želim. Halo. To bo meni v kufru zvoni. Nič hudega. Halo, dober večer. Halo, a imamo nekoga na telefonski zvezi? A tam tudi zvoni. Nič 90 50 50 je naša številka, nekdo se je očitno malce prestrašil, hitro pohitite, kaj ti oddaja gre k koncu, da slučajno ne zamudite tega krasnega vlaka, 240 gramov zdrave soli. V pravem času sva se s Stanetom spet pojavila na televiziji, zato da vam lahko polepšava božične in novoletne praznike z enim takim krasnim darilcem in dober večer. Večer. Vaše ime? Stana z Gorenjske. Lep pozdrav, Gorenjska, še enkrat. Povejte, gospa Stana. Jaz imam pa več bolezni, mislim sladkorno, pa tole, pritisk. Pa pritisk, ja. Koliko pa imate tableti? Mislim, da tudi lahko pa tole so uporabljam. Seveda, brez skrbi, zdaj bote tako dobila, jo, vas pokličem, ko bote pustila naslov in se slišimo v naslednjih dneh. Neverjetno, danes sladkih punc je, kolikor hočeš. Ja, tako pač je. Resnica je pa jo pa lepo slišati, ne? Glejte, gospa Stana, tudi ni pa to nobena strašna bolezen, tako se jaz, no to je tudi stres. Ko sem jaz dobil informacijo, ko mi je zdravnica zmerila, tudi pa tudi rekla, bežiš takoj v bolnico. To je stres tudi. Niste se dali, ne? Tipičen bik ste, še zmeraj Stane. Gospa Stana, pustite podatke v naši režiji. Evo, ena je projektka oziroma ena 240 gramsko pakiranje pride k vam domov. Za testiranje, za stres test narediti, okrog cukra pa vsega čisto dosti. Krče pa vse sorte imam. Vse posod boste se našli. A imate en kup tablet že, ali kako imate kaj? Ja. Ja, pa nič ne pomaga, ja. Če ti nič ne pomaga, pomisli na sol. Zdaj prav, da ste pomislili na sol. Evo, boste jo dobili po pošti. Hvala lepa za vaš klic. Lep večer vam želim in lahko noč. Sicer pa mislim, da bomo malce prepozni, če bomo sprejeli še en telefonski klic, oziroma če bomo zelo hitri. Tisti, ko bo zdaj prileto dobi knjigo, pa še lepotico zraven. Ok, potem pa torej hitro sprejmemo še zadnji telefonski klic, kjer vam Stane podarja svojo knjigo Zdrava sol. Zdaj jo bom vam malce pokazala. Stane, dajte jo vi prijeti v roke. Kjer piše, če ti nič ne pomaga, pomisli na sol tudi tu gor. Evo, malce bliže se bo knjiga lahko zdaj videla. Naša režija bo to pokazala od blizu. Sicer pa zraven knjige boste torej prejeli tudi 240... Najbolj hecna je zadnja stran, ne? Tu, če ti oblast povzroča bedo debelostnih bolezni, pomisli dvakrat na sol. No, evo. Nič 90 50 50 telefonska številka za zadnjega, ki mu bo uspelo ujeti našo linijo in zraven enega 240 gramskega pakiranja dobiti še Stanetovo odlično knjigo Zdrava sol. Pa še voščilnica bo zraven vsakem tudi tu. Super, ne smete vsega izdati. Nekaj mora ostati presenečenje Stane. Tako da čakamo zadnji telefonski klic, da se potem tudi poslovimo, ker drugače nas bodo naši šefi spet kregali, da Edita preveč govori. In halo, dober večer. Halo. Ja, Krik Anton pri telefonu.
Pozdravljeni. Slovenske Bistrice. Bistrica, evo, še ena Štajerska. Glejte, gospod, dobili ste knjigico, dobili ste zraven tudi sol, moramo zelo na hitro končati. A poznate, ali ste prvič noter? Ne, prvič. A, to glih pravo. Super, torej boste najprej teorijo obdelali, potem pa še prakso, prav? Ja. Dajte v naši režiji pustiti, prosim vas, podatke. Jaz se upravičujem, da vas tako na hitro odganjam, ampak oddaja je pri koncu. Tako da pustite telefonsko številko, Stane vas bo pa jutri oziroma v naslednjih dneh poklical, prav? Do naslednjega tedna bo vsak dobil paket že. Super. Hvala lepa za vaš klic, pozdravček v Slovensko Bistrico. Sicer pa Stane, moram reči, da sem bila zelo vesela, ker je ta ura spet minila, kot bi trenil. Spomnil sem se na najne začetne čase. Tam je bila taka gužva. Takrat, pred 2 leti ali 3, koliko že. In zdaj je spet gužva, ne? No, mislim, to je zanimivo, ja, če ni, imamo dolgočasno, no, kar tako sedeti pa. Ne, zelo super je bilo in sem prepričana, da še bo. Že naslednji četrtek, upam, da o 9:30 zvečer na istem mestu, ob istem času, se pravi ob 21:30, sicer pa do naslednjega četrtka. Lahko brez težav še zmeraj odtipkate 3x2v.zdravasov.si ali zavrtite 041 816 605. Se pravi 816, 605. Če bom bedel, bom dvignil takoj, če pa spal, pa poznaj poklical. Pa pokličete nazaj. Tako, no, to mi je všeč in tako tudi mora ostati. Sicer pa hvala lepa vsem za pozornost, hvala vam, Stane, da so se ponovno srečala in torej ne pozabite na naju spet prihodnji četrtek ob 21:30. Lahko noč. Lahko noč.